tänään. Ne, tutto così, riesco. Viš kaj probala sem jih partije krajšati na črtu. Ker to je vredno zdaj zadnjič pred turnirjem. Ja, ne, ne, ej, ja, v nedelo je. Ne. Tudi v nedelo ni. Leto se konc. Ja. Zdrži mi ti. Ha? Zdrži mi. Ne, moš li pa ubiti, kaj je bilo. Ne, ne, ne. Yeah.
Da, sorry.